je brezplačno na voljo na planinski zvezi. Več o njem pa nam bo povedal generalni sekretar planinske zveze Slovenije Matej Zlatar. Ja, hvala. Pred vami oziroma v vašem gradivo je tudi ravno izdani strip gorske medicine za vsakogar. V izvirniku je nastal v projektu Rezamont 2, to je projekt alpskih pokrajin Italije in Francije. V Planinski zvezi smo pa na pobudo Jurija Gorjanca, zdravnika, gorskega reševalca in inštruktorja Planinske zveze, potem tudi pridobili avtorske pravice in potem tudi upravili prevod in izdali ta zelo zanimiv in zelo poučen strip tudi v slovenskem jeziku. Zdaj, glavna zvezda stripa je gorski zdravnik Janez, ki nam na zelo poljuden način predstavi vse bolezni, vse nevarnosti, ki nas čakajo oziroma nam pretijo v gorskem svetu. Poleg tega pa tudi predstavi neke rešitve, da do tega ne bi prišlo in da se tudi preko tega lahko izognemo vsem težavam, s katerimi se pa potem dejansko srečujejo gorski reševalci in nekako naredimo veliko pri samem ozaveščanju, pri ozaveščanju tako mladih kot malo manj mladih. Jaz vsem priporočam branje tega stripa, tudi verjamem, da boste novinarji lahko najdel noter tudi kakšno zanimivo skico, zanimivo zgodbo, ki jo bo vredno deliti naprej. Trenutno je ta strip na voljo brezplačno na Planinski zvezi Slovenije in tudi včeraj je bil objavljen v spletni različici na naši spletni strani. Seveda pa ob tem še enkrat posebna zahvala gre tukaj Juriju Gorjancu za nekako koordiniranje tudi tega projekta, potem Edijo Fišerjo pa Igorjo Mekjajevičo za strokovni pregled in recenzijo, pa je tudi z njihovo pomočjo bila izdaja lažja. Hvala. Hi-ho, the dairy, the cheese stands alone.